hodnikov mlin Žago je edini v Ilirski Bistrici, ki se je ohranil do danes. Lastniki so ga odprli za javnost ter uredili manjšo etnološko zbirko. Stari mlin so zgradili že v 17. stoletju, novejšega pa v 19., ko so leta 1855 nad njim uredili tudi stanovanje. Hodnikov mlin je veljal za drugega največjega v Ilirski Bistrici. Lastnik Hodnik je šel v korak s časom in leta 1935 namestil vodni turbini, eno za pogon mlina in drugo za žago. Še preden mu je uspelo postaviti valčni mlin, so po drugi svetovni vojni mlin nacionalizirali. Mlin je obratoval do leta 1970. V minulem letu je bil mlin deležen obnove, sredstvi Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Prijavili smo dve operaciji, in sicer obnovo mlinskega kolesa na Hodnikovem mlinu ter obnovo fasade. Obnova mlinskega kolesa je bila načeloma sestavljena iz treh faz. In sicer obnova kamnitega tlaka v strugi Bistrice, izdelava kamnitih postavkov za žlebove ter izdelava in montaža samega mlinskega kolesa. Prvo fazo obnovo kamnitega tlaka in izdelava postavkov za žlebove smo zaupali podjetju Drava iz Ptuja, ki so koncesionar za izdelavo del v strugah. Drugo fazo smo zaupali obrtniku iz Dolenj, ki je korektno izvedel kanale, lesene kanale. Tretja faza je bila najbolj komplicirana, saj pri izdelavi in montaži mlinskih koles nimajo prav veliko izkušenj. Na koncu smo ves posel predali nekomu obrtniku iz Grahovega, ki ima na tem področju več izkušenj. Pri izdelavi mlinskega kolesa smo se bazirali na načrtih iz leta 1920 in nekaj razglednic iz 1975, ko je mlin še obratoval. Mlinsko kolo ima premer 272 cm, 19 lopatic, širine 30 cm in os premera 30 cm ter dolžine 2,5 m. V okviru projekta so razvili prikaz mletja žita ter program, ki omogoča celovito turistično vodenje ter predvsem izvajanje izobraževalnih aktivnosti. Z operacijo obnove mlinskega kolesa smo želeli zaključiti celoto, saj je naš mlin v celoti notranjosti ohranjen ter ima na enem delu tudi nekakšne vrste muzej. Cilj operacije je bil predstaviti, kako se je včasih iz žita pridobivalo moko ter kako se lahko uporablja vodno kolo kot obnovljivi vir energije. Z edinim delujočim mlinskim kolesom v historičnem jedru kraja si roko podajata preteklost s prikazom tehniške kulturne dediščine in prihodnost z uporabo obnovljivih virov energije, ki združuje sonaravno gospodarjanje s skrbjo za okolje. Pri obnovi fasade smo pri iskanju ponudnikov nismo imeli velikih težav, saj je ponudnikov zelo veliko. Edina stvar, ki nas je nekoliko ustavila pri tem, je bilo, da nas je Zavod za kulturno dediščino dal pogoj, da mora biti vsi ometi apsolutno apneni in se ne sme uporabljati nobenega cementa. Na koncu smo si pomagali tudi s predstavnikom italijanskega podjetja, ki nam je zelo veliko pomagal pri tem. Operacija fasade je sestavljena iz več delov. Prvi del je odstranitev stare malte, drugi del je nanos obrizga apnenega, tretji del je nanos grobega ometa apnenega, četrti del je potem nanos finega ometa in zadnja faza je barvanje silikatno barvo. Zavod za kulturno dediščino nam je postavil pogoj, da se spredaj lahko fasada barva, na zadnjem delu pa se fasada ne sme barvati, da se vidi, kako se je bilo včasih narejeno, ter se vidi, kako je tudi napušč narejen iz starih škrli. Učinek operacije je tudi lepše in bolj urejeno okolje mlina ter osrednjega trga v historičnem jedru Ilirske Bistrice, ki omogoča kvalitetnejšo turistično ponudbo.